Če bi izbirali moški, kaj bodo nosile dame, bi verjetno izbrali takšne ali še bolj mrežaste. Dame imajo rade tudi takšne z vzorci. A kruta resnica je, da so najboljše povsem običajne. No ja, bile so. Pričevanja pravijo, da si je bilo včasih v avtomobilih mogoče pomagati tudi z ženskimi najlonkami. Že v 10 let starem avtomobilu to ni več mogoče, še manj pa v novih avtomobilih in seveda govorimo o pogonskem jermenu. Sami si torej ne moremo pomagati več, zato se samo od sebe postavlja vprašanje, moramo biti na pogonski jermen pozorni tako kot na zavore in gume? To ni možno, zato ker jermen je pred očmi skrit. Za jermen je predvideno približno nekje 100 tisoč kilometrov ali 5 let, da se ga zamenja. Torej bo mehanik na polovici, se pravi približno 50 tisočakih, snel pokrov dol in pogledal jermen, v kakšnem stanju je. Seveda pa rečeno velja za povprečnega voznika. Kaj pa, če način uporabe avtomobila odstopa od povprečja in kdo to sploh so? Nepovprečni uporabniki, usahovniki uporabljajo avtomobile v posebnih pogojih, kot je na primer prah. Prah kvarno deluje na jermen, ker abrazivno uničuje njegovo površino. Drugi taki primer so avtomobili, ki dolgo stojijo na mestu. Jermen zastara, kljub temu, da miruje. Tretji primer so pa tisti, ki uporabljajo avto na kratke poti. Avto na kratkih poteh dela večinoma na mestu, opravi število ur, na kilometr števcu se pa to ne pozna. Če je zadeva tako kočljiva, lahko jermen preventivno, še predno bi mogoče bilo prepozno, zamenjamo kar sami? Ne, nikakor ne. Sodobni avtomobili imajo fazo postavljeno zelo natančno zaradi emisijskih direktiv. Zobata kolesa so na odmični gredi pritrjena brez voznika, se pravi, nimajo točnega položaja, zato ker novi jermeni niso vsi čisto enaki, obstaja raztros in motor zaradi tega ne bi bil točno v fazi. Za konec pa opozorilo, kaj se lahko zgodi, če jermena pravočasno ne zamenjamo? Če jermena ne zamenjamo in se ta strga, lahko nastane zelo velik problem, ker je vse odvisno od hitrosti, pri kateri se to dogaja. Če se to zgodi pri nizkih hitrostih, potem bomo pokrivli kakšen ventil. Če se pa zgodi to pri visokih hitrostih, potem pride do totalnega uničenja motorja. Tega pa si seveda ne želimo, ker je lahko cena takšnega popravila morda celo višja od celotne vrednosti avtomobila.